Srečno, Lega. V avtoservisu Špajzer Trbovlje vam omogočajo nakup vozil znamke Citroen in nakup rabljenih vozil različnih znamk. So pooblaščeni zastopnik znamke Citroen. Opravljajo servis vozil, kleparska popravila vozil, premontažo pneumatik in optiko vozil. Za več informacij so dosegljivi na sedežu podjetja ali na telefonski številki 03 66 30 170. Citroen. Ponedeljek je dan za reporter. Srečno, tako se pozdravljamo v Zasavju, tako so se nekoč pozdravljali rudarji. Prav njim v čast bo na Špicbergu v Trbovljah stal Prometej. Kakšen bo, kako je do tega, kaj je do tega privedlo, boste slišali v nadaljevanju. Zoran, preden greva na ta tvoj lep, velik projekt, visok projekt, me pa malce zanima tvoja dediščina, družinska dediščina. V kakšni družini si ti odraščal? Družinska dediščina, lahko bi rekli v klasični trbovski, delavski družini. Oče je bil, pri nas se reče, šlosar, mama je bila knjigovodja, tako da vsi stari, seveda povezani z rudnikom, stari oče rudar, drugi stari oče tudi rudar. Stara mama gospodinja in tudi zaposlena na dnevnem kopu in tako naprej in tako naprej. Tako da nekako tista zgodovina, kot je verjetno lastna skoraj vsakemu v tej dolini. Verjetno se strinjaš z mano, da je pa da so Trbovlje, pa tudi celotno Zasavje bistveno drugačne kot takrat, ko sva recimo mi dva odraščala. So, seveda so drugačne, ampak če bi tem rekli dialektika, v Trbovljah je nekako sreča ali mogoče nesreča to, da smo v Trbovlje vsi priseljeni. Vse generacije, teh 250 let od začetka rudarjenja do danes, so v resnici v Trbovlje bile priseljene. Ali iz Češke, ali iz Francije, ali iz Nemčije, ali iz Italije, ali iz okoliških krajev, ali na koncu iz Bosne, Srbije, iz bivših republik, iz republik bivše Jugoslavije. Tako da je ta talilni olonec v resnici še danes nekako osmišlja utrip teh dolin. Včasih bolj srčno, včasih malo bolj letargično, ampak vsake toliko časa se zopet malo zbudimo, malo zaopijemo in vedno gremo naprej. Tudi tvoja družina je prišla od nekod, kaj ne? Seveda, moji so polovica po mamini strani so Primorci, so pribežali pred fašizmom na Štajersko, prvo v Maribor, pa potem v Trbovlje. Očetova družina je poreklom tudi iz Trsta, tako da sem Primorc, kar se tega tiče, ampak v resnici sem Trbovčan. Če dobro poslušamo o Trbovljih, oprosti, je veliko Primorcev in če zdaj začnemo govoriti v slengu, je melodija našega narečja, če mu lahko tako rečem, dosti vleče po Primorsko. No, ko se je pa tudi na obali, ko se je odprl rudnik, so pa tudi Zasavci šli proti Portorožu, Luciji in naprej. Ah, seveda, Zasavci so vse povsod. Pred parimi leti sem bil čisto po naključju v krajih v Franciji, ki so še polni enega trbovskega zasavskega živla. Pa ne mislim samo Salumines in obstajajo še klubi, pevska društva in tako naprej. Rudarjev, potomcev, v resnici rudarjev, ki so med dvema svetovnima vojnama se izselili s trebuhom za kruhom. Ogromno jih je v Ameriki, ogromno jih je v Južni Ameriki tudi. Tako da Trbovlje vse posod in forever. No, na pogorišču rudarstva, ki je nekako umrlo v Zasavju, tudi na industriji termoelektrarni, tudi tej
kovinski predelovalni industriji. Je sicer veliko utonilo v pozabo, ampak nekaj je pa vendarle ostalo. Tudi to podjetje, kjer zdaj snemava to oddajo in je to tradicijo nekako uspelo obdržati. Res je, tam približno pred 30 leti z razpadom Jugoslavije je šlo vse hudiču. Vse je šlo v maloro, kot bi se reklo. Jaz mislim, da so takrat zaprli več kot 20 proizvodnih hal, fabrik, kjer so bili zaposleni moški in ženske. Dolgo je obstajal potem samo še rudnik. Tako da je pa tudi res po drugi strani, da je tam približno pred 10 leti začelo na tem pogorišču druge industrijske dobe ali socializma, če hočeš, začelo nastajati nekaj novega, kar je v bistvu nekakšno po dialektiki nekakšna nuja. In to, kar zdaj stojimo v Kovitu, ki je ena najbolj sodobnih kovinsko-predelovalnih pogonov, če temu tako rečem, v Sloveniji, je ena izmed teh novo nastalih rožic, ki so nastale iz tega pogorišča industrijske dobe. S tem, da tradicija, znanje, vse to, kar so fantje in dekleta znali postoriti, je pa seveda ostalo in se prenaša iz roda v rod. No, dejal si, da je bil tvoj oče kovinske stroke, torej je tudi tebi malce te krvi. Kolikor vem, znaš prijeti za švas aparat, pa kaj za švasati? Seveda, to je nam vsem v resnici tu v teh krajih nekako položeno v zibko. Jaz se spomnim, ko sem kot mehen mulo očetu nosil malco mehanko, ne, so mi takrat fante tam naučili marsikaj, kar je bilo dobro, pa tudi kar ni bilo dobro. Tako da ta von, ta ropot za nami, vsa ta nekako atmosfera je vsem nam tu položena v zibelko. No, zanimivo, te pa ni ta von toliko pritegnil, ampak te je bolj pritegnil grafični von na začetku svoje poklicne poti. To predvsem zato, ker je takrat grafično podjetje Tika Trbovlje dajalo svojim dejakom izredno ugodne in dobre štipendije. Tako da sem imel v tistih dejaških letih denarja, kot bi hodil v službo. To je bil glavni razlog. Seveda pa potem pot izobrazbe gre naprej, vedno si želiš nekaj več, pa potem srednja tehnična šola, pa gimnazijska matura, pa nekaj faksov neuspešnih, pa potem končno akademija, kiparstvo in pa potem seveda tudi magisterij na FRIU, Fakulteti za računalništvo in informatiko, o novih medijih in videu. In dolga leta si nekako ustvarjal kulturo tudi v Trbovljah kot direktor delavskega doma Trbovlje. Kakšen je spomin na ta del tvoje poklicne poti, ki si ga močno zaznamoval? Ki te je tudi zaznamovala? Seveda. Jaz se skajam iz tiste generacije, ko se je v Trbovljah ustanavljal Laibach Kunst. To smo bili vsi prijatelji, zelo povezani med sabo. Pa se potem nekako vsi raztepli daleč po svetu, nekateri v Ljubljano, nekateri v Ameriko, kaj sem, kaj še vse. Jaz tudi v Ljubljano, ampak potem, ko se mi je ponudila prilika, da se vrnem v Trbovlje, ko mi je takratni župan Bogdan Barovič rekel, Zoran, prid nazaj in prevzemi delavski dom, pa nekaj naredimo z tega, seveda nisem razmišljal niti 5 minut, ker se mi je vedno zdelo potrebno in nuja nekako, da nekako v svojem življenju vse tisto, kar mi je to mesto dalo, kar mi je ta duh dal kot formatirano potem osebo, da nekaj tudi vrnem. In to z vso pomočjo, ki so mi nudili tudi, če temu tako rečem, bivši Trbovčani, čeprav pravijo, da Trbovčan ne postaneš, ampak se rodiš, je bilo to v resnici zelo lahko. No in delavski dom Trbovlje in ta, vsi projekti, ki smo jih takrat začeli, Trbovlje novo medijsko mesto in mednarodni festivali, so nekako plod tega skupnega dela. Predvsem je naš interes takrat bil, da pritegnemo mlade intelektualce, mlade ljudi, ne samo umetniške provenience, ampak nasploh tudi družboslovce in pa seveda tudi računalničarje, da poskušamo v Trbovljih iz tega pepela, to je vse uprežno z nastankom tudi Devosofta in vsega tistega, čemu danes rečemo Trbovska Silicijeva dolina,
da nekako osmislimo tudi na umetniškem področju vse tisto, kar se je začelo takrat dogajati. In jaz mislim, da nam je kar dobro uspelo. Sploh zadnje leto, zdaj Trbovlje, novomedijsko mesto, to naše društvo in pa seveda Delavski dom Trbovlje vodijo projekt, ki se mu reče Mreža centrov raziskovalnih umetnosti. To je vseslovenski projekt, ki deluje na osi Koper, Trbovlje, Maribor. Trbovlje je središče. Tako da Trbovlje na ta način postaje tudi ne samo slovenski, ampak tudi srednjeevropski, evropski, eden izmed centrov novomedijske umetnosti, ki govori predvsem o tem, kako nujno je na začetku 21. stoletja povezovati principe, kot so znanost, umetnost, gospodarstvo, ekonomika nasploh in pa seveda izobraževanje. No in potem pa prestop na višjo stopnico, na Ministrstvo za kulturo. Enkrat sem te že to vprašal, je bila to mogoče kljub vsemu, kljub lepemu položaju, odgovornemu delu napaka, da si zapustil vrste delavskega doma in postal minister za kulturo? Ne, daleč od tega napaka. Jaz mislim, da se po enih dveh mandatih, po desetih letih vodenja ene takšne institucije, kot je bila takrat delavski dom, da se nujno človek izpoje, da je tega dovolj in da ne mesto prepusti mladim, ki imajo novo energijo, ki vejo kako naprej in tako naprej. In ko se je ponudila ta priložnost, da se prevzame tako odgovorna sicer funkcija, da se poskuša podobno, kot se je takrat dogajalo v Trbovljah, postoriti tudi kaj na področju v celi državi, sem seveda tudi brez obotavljanja to sprejel izziv in je bila to definitivno zelo dragocena izkušnja. No, jaz sem ti takrat napisal na tweetu med drugim tudi to, da vem, da si bil zelo dober direktor delavskega doma Trbovlje, pa da vem, da boš tudi dober minister, ampak da te je nekako škoda za to kulturniško, politično elito v Ljubljani. Ah, škoda ne nikogar. Ljudje smo namreč na tem svetu zato, da pustimo kakšno sled za sabo in skušamo delati vsak dan posebej dobro. To eno leto mi na en način pušča tudi malo frustracij. Frustracij predvsem zato, ker se je tako, lahko bi temu rekli, skoraj nasilno prekinilo. Mi smo imeli tisti teden, ko je gospod predsednik vlade odstopil, pripravljenih 5 zakonskih rešitev, usklajenih. Letošnje leto bi na kulturnem področju res pomenilo velike spremembe na vseh področjih. Seveda se za vsakim konjem, ki se spravi v dirko, dviga prah, dviga vpitje. Marsikomu to, kar smo začeli početi, ni bilo všeč. Kot smo pa že prej dejala, v resnici se za vsemi takšnimi in drugačnimi floskolami, mnenji, ne vem še kaj, sploh na kulturniškem področju, skrivajo pa privilegiji, denar, včasih celo čist osebne, lastne koristi. Tako da kdorkoli skuša karkoli spremeniti v tej družbi, seveda naleti na eni strani na odobravanje, ampak še tisto upitje in dretje je pa v resnici vedno hujše, ampak ne oziraje se na to. Jaz mislim, da obeti so dobri, če se spravi v kup nekaj ljudi, ki vejo, kaj hočejo, še bolj pa, ki vejo, kako do tistega, kar hočejo, se pravi do cilja, kako priti, se pravi, da znajo. In to je to znanje na vseh področjih ali upravljanje s človeškimi viri, kot se malo grdo reče, ali upravljanje sploh z državo, je v resnici lahko zelo, seveda odgovorno, ampak zelo hvaležno delo, lahko je pa peklensko. No, svojega naslednika na kulturnem ministrstvu poznaš, z njim si deloval pa se srečeval tudi, ko si bil še direktor delavskega doma Trbovlje. Mislim, da je takrat kar znal prisluhniti tudi kakšnim idejam. Kaj pa danes? Moramo vedeti, da ko so prišli tam sredino marca, so padli totalno v korono in nikomor ni bilo lahko. Jaz sem se kar križal, sem rekel, ubogi ljudje, ne vejo, kam so prišli, kaj jih čaka. Kako bojo tole speljali, če preživijo kapo dol.
Tako da zdaj lepo pol leta res nimam kaj veliko za komentirati vsem tem. Seveda so v vsaki politični opciji storjene napake, so storjene dobre stvari, ampak kaj naj rečem, takšno je pač življenje, nekaj časa je kovanec obrnen na eno stran, nekaj časa na drugo in vsak pač počne stvari po svojih zmožnostih in potem, kaj misli, da je prav. Ni pa seveda nujno, da se vedno vsi strinjamo in žali Bogu, kot bi se pri nas reklo, takle imamo. Tako. No, Zoran, potem, ko si nekaj časa prejemal nadomestilo, ki ti je nekako pripadalo, si zdaj šel na svoje, koliko vem, si samostojni podjetnik, si odprl SP. Ja, ja, seveda. In seveda. Si zdaj kipar, čeprav si ves čas bil tudi kipar. V našem cehu pravijo, da 100 roko se rodiš in 100 roko umreš. Ne? Kar se tiče nadomestila, seveda ne, da mi nekako pripada, to je pač po zakonu tako kot je. To se je že zdaj pred enim slabim mesecem izpelo. Ponujali so se mi, nekatere tudi druge opcije, da bi mogoče zopet stopil ene birokratske odnose v kakšnih drugačnih javnih zavodih. Vendar sem se odločil za to, kar zdaj počnem, kar bo ta videla tam zadaj. In tako da mislim, da to je končno prišel en časovni okvir v mojem življenju, to se res lahko posvetim temu, kar v resnici najbolj rad počnem. No, ko se je nekako rudarstvo zatonilo v Zasavju, so se tudi jame bolj kot ne zasule, ni veliko ostalo, spomini so ostali, ampak ni veliko ostalo, kaj vem, da bi rekel, aha, to je pa spomin na rudarstvo. Je tudi zaradi tega v tvoji glavi zrasla ideja, da to rudarsko okolje pa vendarle nekaj potrebuje in recimo potrebuje 10-metrskega, koliko slišim, Prometeja, rudarja? Ne, uradno je to 8 metrov, ker ne sme biti 10 metrov zaradi zakonskih omejitev. To, kar počnem trenutno, kar počnemo trenutno, je v resnici plod enega skupnega miselnega, pa še kakšnega drugega napora, ne samo mene, ampak velike skupine ljudi. In pa predvsem zasluga, da se to lahko zdaj realizira in da se bo realiziralo, zdaj to lahko že z gotovostjo rečem, gre pa v resnici vsem prebivalcem tega mesta, ki zbirajo od najbolj drobnih prispevkov do velikih donacij, do dobre volje, do dobrih želja. Nekateri prinašajo drobne predmete, last dedkov in babic, ki so delali v rudnikih. Tako da je res to en fascinanten občutek, da počneš nekaj, kar je del nečesa veliko večjega, kar je del, če temu lahko rečem, 250-letne zgodovine, skupne, skoraj že genetske determiniranosti nas vseh. In seveda je to velika odgovornost. Jaz zdaj v šali veliko krat rečem, da ko se to postavi, se izselim na Novo Zelandijo, ampak šalo na stran. Jaz mislim, da nam bo res uspelo s skupnimi napori, da postavimo eno obeležje, en spomenik, eno javno plastiko, ki bo nagovarjala ne samo nas, ki jo bomo gledali vsak dan, ampak tudi vse tiste, ki bojo stopali v to dolino in začudenim gledali, kaj pa je tisto tamle, kaj se pa blešči na hribu. Blešči se duh, duša nas vseh, blešči se 250 let ponosa, trpljenja, krvi, znoja, bi rekel še Churchill zraven, vsega tistega, kar pritiče nam kot lokal patriotom, nam kot Trbovčanom. In zakaj Prometej, zakaj ne kar navadno Knap? Prometej zato, ker je Prometej mitološki lik. Prometej je tisti, ki je ukradel ogen bogovom, Prometej je tisti, ki je dal energijo ljudem. In prispodoba Prometeja v današnjem času ali v preteklem času je definitivno rudar. Rudar
je šel v peklenske globočine ukrasti energijo materi zemlji, bogovom, peklenščku, komorkoli, in jo prinesel ven in jo dal vsem in oddelil z vsemi. Zaradi rudarjev so nam svetile luči, zaradi rudarjev smo se vozili z lokomotivami in tako naprej in tako naprej in tako naprej. Zato je Prometej bila edina možna mitološka oseba, ki lahko govori skozi besedo rudar v večnost. No in ta Prometej je bil nekoč po kazni glavnega boga Zeusa priklenjen nekje v Kavkazu. Zdaj ta sedanji Prometej bo pa stal na Špicbergu, Trboljskem hribu. Pozabil si povedati, da je bil kaznovan tudi s tem, da so mu vrani vsak dan posebej kluvali drob. Ampak so mu vedno na znova zrasla. Je no, to je prispodoba tega trpljenja, ker za vsako stvar, ki jo postoriš v dobro vseh, sprejmeš tudi trpljenje. In to trpljenje na en način je kordialno, srčno povezano z vsemi nami in duhovno in tudi včasih telesno. In še enkrat, Prometej je edina mitološka persona, oseba, ki nekako res lahko nagovarja vse to tudi na eni višji ravni, ne samo na tisti knapovski, ne samo po tistem klasičnem fizičnem ritju pod zemljo, ampak vsta postulat rudarstva, vsega tega, kdo smo, postavi lahko na eno višjo duhovno raven. No, zdaj Prometej se lepo dokončuje, počasi bo dokončan in bo pripravljen za prevoz in postavitev na Špicberg, kar pa ni majhen zalogaj. Ne vem, bodo to pomagali helikopteri, kakšen večji kamion, 8-metrsko skulpturo peljati skozi Trbovlje v hrib, ni kar tako. Namen je bil, da vse to pripeljemo s pomočjo slovenske vojske na Špicberg, po delih, po kosih in da na licu mesta potem na vrh hriba zvarimo. Vendar se je zdaj ponudila rešitev, da vse to postorimo v enem kosu, z dvema dvigaloma, izredno zmogljivima, enem bolj zmogljivih v Evropi. Fantje so si celo pot že zmerili, ogledali, pravijo, da ni problemov. Jaz sicer bom tisti dan odsoten, bom v tujini za nalašč, ker ne bom prenesel tega pogleda, kaj se bo dogajalo, malo za šalo. Tako da jaz tle ne vidim nobenih problemov, vsaj pravijo, da ne. In če smo delo tisto najhujše, in povem vam, da je najhujše bila birokracija, zdaj le pol leta, zbiranje vseh dovoljenj, privoljenj, mnenj, in tako naprej, od Poncija do Pilata, potem tudi sam prevoz in samo postavitev ne bo delala nobenih težav. Material za sestavljanje skupaj, tisto, kar si nekako zadal v mislih, si pa našel v opuščenih rudarskih rovih? Material se nabira že 3 leta. Ta projekt ni od včeraj, ni od takrat, ko sem jaz nehal biti minister, ampak se začenja že veliko prej, preden sem sploh odšel v Ljubljano. In vse to smo shranjevali na rudarski deponiji v Hrastniku, kjer je čakalo nas zdaj na ta pravi trenutek, da se je to se aktiviralo, pripeljalo sem v fabriko, kjer se zdaj tudi nekateri kosi, moram reči, da so stari več kot 100-150 let, se zdaj vrijo v eno celoto, ki, kot sem že dejal, bo predstavljala vse tisto, odkot smo, kdo smo in kam si želimo iti. S prispevki knapov, prijateljev knapov in tako naprej. S prispevki knapov. Ki jih mora biti zbranih koliko? Imam vsega živega, kar leze in gre v teh dolinah, v glavnem. Moram pozoriti na tej točki, da številka, ki jo rečem, ni številka denarja. Ker tu treba posebej podariti, od COVID-a, v katerem zdaj stojimo, do Rudisa, do IBT-ja, do Devosofta, do Livarne Trbovske, do Rudnika, do popolnoma vseh, da ne bom ponemarnim koga izpustil, do popolnoma vseh gospodarskih družb, na katere smo zaprosili za pomoč, od
elektrarn, ne vem koga, še vse ne. Vsi so nam priskočili na pomoč in veliko njih tudi na ta način, recimo Rudis, IBT, pa še kdo, da so nam v bistvu vse naredili gratis. Da so nam zračunali statiko, da so nam pripravili vso dokumentacijo za gradbeno dovoljenje. Tu je pomembno vlogo igrala tudi zelo hitra reakcija upravne enote, tudi občine Trbovlje. Tako da res nikogar, ampak težko res je to vrednotiti nikogar, v denar, ne? Težko, zelo težko, če bi, recimo, če bi takšen kip šli zdaj postavljati nekje v Ljubljano, čist po enih, kaj sem, narožnih, čisto po enih, ekonomskih načelih, je to projekt, ki bi stal po moje več kot 100 tisoč evrov. No in ta Prometej bo imel tudi srce iz premoga, ki ga bo nekako izdelala lokalna umetnica Marjeta Hribar, s katero bomo potem tudi v nadaljevanju upravili krajši intervju. Kako pa je prišlo do tega sodelovanja? Marjeta ni lokalna umetnica, Marjeta je globalna umetnica. Ona je zvezda, ki vzhaja. Meni se je sredi tega projekta utrnila s pomočjo moje prijateljice Urške Pozničeve, v resnici ideja, da nujno pri vsem tem železju, pri vsej tej trdoti, pri vsej tej neizprostnosti, agresivnosti tega stoječega kurosa, kot sem rečel, v kiparstvu, vključimo na en način tudi ženski princip. Ženski princip, ki je topu, ki je mehak, ki predstavlja vse tisto, brez česar nas vseh v resnici ne bi bilo. In to so ne samo rudarske matere, ampak tudi žene, sestre in tako naprej. In seveda je takoj edina možna izbira bila z vsem tem, kar počne s premogom Marjetka Hribarjeva, ki je kar poskočila od veselja, ko se mi je predlagal, če bi ona naredila zdaj to utripajoče srce iz premoga, ki ga bo ta Prometej nosil v svojih nederih. Tako da se kaj več bo tem sama povedala, tako da je to tudi ena zdaj srečna povezava in navezava, tako da res skušamo zaobjeti tudi z načinom, kako pridemo do končnega rezultata, vse to, kar naša skupnost v resnici tudi predstavlja in mora predstavljati tudi v bodočnosti. No in kdaj greš ti v tujino, če se malce pošalim? Odpotujem že 3. decembra, vrnem se pa 6. tako nekako. Torej, takrat enkrat ne bi Prometej bil postavljen. Takrat enkrat, točno tako. Če ne bodo meje zaprte, ampak Prometej bo pa vseeno, ne? Prometej bo vseeno, jaz pa lahko ostanem tudi tam na oni strani. Marjeta, midva sva že posnela eno oddajo o tvojem ustvarjanju iz premoga. No, malce prej smo bili pri Zoranu Pozniču, ki nekako dokončuje Prometeja, pri tem projektu pa sodeluješ ti, verjetno tudi na svoje veselje. Kako je prišlo do sodelovanja? Ja, v bistvu moram priznati, da to mi je veliko čast, da dejansko sodelujem pri izdelavi samega Prometeja Rudarja. Še posebej, ker se mi zdi, da delam en tak del, ki je tudi pen pisan na kožo. Ne? Premog naj bi bil vključen vse to skupaj in ko sva dejansko midva se usedla za mizo in začela razmišljati, kaj bi bil tisti del, ki bi bil najlažje ukomponiran iz premoga, sva ugotovila, da sigurno bi bilo to lahko srce. In takrat sva dejansko zaključila z debato, sva se samo pogledala in sva rekla, evo, to je to, srce bo iz premoga. No, iz te začetne ideje smo zdaj prišli že na obliko fizično samega srca, ki že nastaja, ki počasi že dobiva in tudi tridimenzionalno obliko. A ne? In ravno v tem srcu se pretakajo dve polovici in te dve polovici sta vsaka namenjena svojemu delu prebivalstva Trbovelj oziroma celotnega Zasavja. In to sta moški rudarji, ki so kopali premog pod zemljo in po drugi strani ženske, ki so dejansko zunaj čakale na te rudarje, ki so držale celotne niti v rokah in ki marsikdaj so bile tiste, ki so naredile to vzdrževanje celotnega sistema, ne? Da je vse potekalo tako, kot bi moglo. Tako da njim ni namenjen v naših koncih nekje kakšen določen
spomin, pa mislim, da so ga vredne. In ravno v ta del srca sem okomponirala oba pola, vmes pa bo svetil svetlobni si, ki bo utripal v ritmu srčnega utripa, kar bo dajalo še tist dodaten pečat temu, te živosti, kipu, ki nas bo gledal dol nad Trbovljami. Si pogosto v delavnici na COVID-u, kjer nastaja Prometej, kakšen se ti zdi? Vsakič, ko pridem, je večji. Moram priznati, da so gospodje zelo zagnani, da delo se vrši, v bistvu se prav čuti kreativnost, kako puhtija ven iz tega kipa. Tako da se mi zdi, da čezdali bolj živo gleda in se že veselim, kdaj bo lahko se ustavil tudi srce v njega. Te kje skrbi, kako se bo prestavil iz te delavnice potem na Špicberg? Pa tako bom povedala, vse smo kreativni ljudje, ne? In niso težave, ampak so izzivi. Nekako bomo že razrešili še tiste stvari, ki bojo prišle po poti. Zdaj, srce je kar precej veliko, torej bo tudi veliko premoga, kolma. Ja. Ga je še dovolj? Ga imaš še dovolj? Pa v bistvu ga je kar sprot poiščem, oziroma mi ga tudi neki sproti ljudje tudi prinesejo, ampak zaenkrat za tolo srce ga imam že nabranga in to bojo res posebni kosi, veliki kosi, ki bojo dejansko impregnirani za to, da bodo ostali za večno. Metka, ti si začela nekako z oblikovanjem žice, potem si prešla na premog, na kit. Ja, zdaj pa skoraj da vsak mesec ali pa dobro, na vsake 3 mesece kak nov izdelek. Vmes je prišla žajfa, milo iz premoga. Vedno. Tem so bile steklenice za žganje, a ne, s premogom. Ja, v bistvu je tako, da po potrebi, a ne, ljudje okrog mene vedno najdejo kakšno novo idejo. In vsak si želi tudi kakšen malo poseben izdelek. In ko stopimo skupaj, potem hitro nastane kaj novega. Ne? In potem pride še nekdo in potem nastane v bistvu nov izdelek. Ne? Tako da to so v bistvu niti ne sodelovanja, ampak želje strank. In jaz jih ubogam. V bistvu je zelo lepo, ko lahko podariš nekomu za darilo stensko uro s premogom. Recimo, ko lahko izvedeš kakšno tako unikatno zadevo, kot je srce iz premoga, ali pa recimo, ko pridejo na vrsto poslovna darila, pa so potrebne malenkosti, ki veliko pomenijo. Ne? In takrat pridejo te stvari, recimo, na plano. Si pogosto črna kot knap? Tako bom povedala, v ponedeljkih pa petkih ne, vmes pa ja. Tako da si človek razporedi delo, kdaj mora biti čist, pa kdaj ne, zaradi tega, ker pač marsikdo bi me malo čudno pogledal, če bi res prišla črna kot knap. In potem voda in tvoja žajfa, ne? Moja žajfa dela čudeže, od nekde, tako da s tem se strinjam, res je. Tole, kar vidite v ozadju, je tisto, kar je ostalo, kar je bilo višek pri izdelavi Prometeja Rudarja. Pa srečno! Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Srečno, Lego.